Oddaja o humanistiki. Ars humana, ars humana, ars humana, ars, ars humana, humana, ars humana. Pozdravljeni. Ne le bralna, tudi vizualna pismenost je danes pomembna in obe se odlično povezujeta v knjigah za otroke. Svoja vrata je odprl 61. bolonski sejem otroške in mladinske književnosti, katerega častna gostja je letos prav Slovenija. Sejem je namenjen le strokovni javnosti, a kljub temu ga običajno obišče okoli 30 tisoč ljudi. Posebno pozornost namenja knjižni ilustraciji, o kateri se bomo danes podrobneje pogovarjali. Gostje v studiu so direktorica Javne agencije za knjigo Katja Strgar, članici strokovne komisije, ki je opravila izbor avtorjev in del za predstavitev na sejmu, to sta Tanja Komadina, sicer ilustratorka, striparka in likovna urednica pri založbi Mladinska knjiga, in doktorica Tina Bilban, urednica, literarna kritičarka in predsednica slovenske sekcije IBI. Z nami je tudi ena od naših najuspešnejših ilustratork v tujini, Maja Kastelic, med drugim ena od 12 izpostavljenih avtorjev in avtoric na razstavi slovenske ilustracije v Bologni. Pogovor bom vodil Žiga Bratoš, ki vas vse lepo pozdravljam. Dobar dan. Dobar dan. Za začetek pa, da si bomo lažje predstavljali, poslušajmo, kako sta zasnovo in postavitev razstave slovenske ilustracije, ki jo je v sodelovanju z Javno agencijo za knjigo pripravil Center ilustracije, opisali arhitektki in oblikovalki Sara in Sara, torej Sara Škarica in Sara Badovinac. Ja, v bistvu smo izhajali iz dejstva, da so sejmišča zelo v bistvu obremenjeni prostori zvočno, svetlobno, vizualno in smo želeli vzpostaviti neko zatočišče, tako da smo se zgledovali po raznih renesančnih čitalnicah in knjižnicah, ki so imele zelo jasno definiran ta red in zmožnost fokusiranja in to so prenesli pol v ta baldahin. Celotna zasnova sledi neki logiki v bistvu trajnostnega oblikovanja, ker se konstantno ta kolekcija elementov razstavnih nadgrajuje iz projekta v projekt, je lahko prenosljivo in v bistvu s tem skušamo tudi ta aspekt poudariti. Hkrati smo na različne načine predstavili vseh 44 avtorjev z knjigo in ilustracijo. Izhajala se tudi iz koncepta cikličnega branja na način, da ilustracijo predstavimo v različnih merilih. Torej, enkrat se ilustracija pojavi v knjigi, v eni fizični obliki, v kateri je največkrat vidimo. Potem imamo reprodukcije oziroma ene povečave in potem imamo en stropni kolaž, ki ima zelo velike motive iz teh ilustracij predstavljene. Hkrati pa je povezovalni člen med vsemi ilustratorji skupaj. Ta stropni kolaž je bil namenjen temu predvsem zaradi množice ljudi, ki obiskuje ta paviljon in hkrati v tej množici je težko ogledati si celotno razstavo, zato ta stropni kolaž bo navdihoval celotno množico, ko bo tam prisotna. Knjiga je torej izhodišče, ilustracije, čeprav je kdaj prav njihovo oduzemanje iz osnovnega medija problematizirano, pa lahko zaživijo vse povsod na zaslonih, na majicah, v katalogih, kot drobne ali ogromne podobe. Prav ta velikanski kolaž na razstavi je dokaz za to, oblikovali sta ga Eva Mlinar in Hana Stupica. Torej, ilustracija je nadvse prožna, gnetljiva, hvaležna, malo za ogrevanje. Maja Kastelic? Ja, jaz sem zagovornica tega, da je aplikativnost ilustracije, ker je pač to za mene predvsem nekaj zelo lepega, nekaj, kar naredi naš svet bolj čaroben lahko. Seveda je osnovno poslanstvo, da se pojavlja v knjigah, otroških knjigah, knjigah za odrasle vse. Ampak, ja, zakaj ne bi bila še vso drugo tudi? Tanja Komadina. Ja, tako lahko ilustracijo tudi predstavimo izuzeto iz nekega konteksta z besedilom, ampak lahko zaživijo tako kot umetniška dela, tudi pač znotraj naših prostorov ali pa na kakšnih drugih predmetih. S tem smo jo tudi na nek način približali pač širši javnosti, mogoče se bo zaradi tega tudi kdo vrnil ali pa poiskal knjigo, če je prej še ni poznal. Katja Strgar. Ilustracija nas bogati, ne? Jaz mislim, da ilustracija je tista, ki poudarja kakovost besedil v knjigah. Tina Bilban. Meni se zdi
zelo fino, da smo tukaj izpostavili dve življenjski okolji ilustracije. Skratka, ilustracijo, kakovostno ilustracijo, ki lahko res napolno živi, izpostavljena sama in hkrati v knjižnem delu, kjer se ista ilustracija pravzaprav s tem, kar se povezuje s tekstom, živi mal drugačno življenje. Se mi zdi, da to prepletanje različnih področij bo nekaj, kar se pravzaprav vleče čez cel sejem, tako med teksti in ilustracijo, pa potem literaturo in bralno kulturo in tako naprej. Skratka, te povezave se mi zdi, da se kažejo že na razstavi ilustracije in potem tudi pri vseh drugih dogodkih. No, 59 ilustratorjev in ilustrator, ki je predstavljenih v katalogu, 44 pa na omenjeni razstavi, od tega je 12 izpostavljenih, pa jih na hitro naštejemo. To so Maja Kastelic, Polona Lovšin, Andreja Peklar, Lila Prap, Damjan Stepančič, Hana Stupica, Igor Šinkovec, Alenka Sotler, Peter Škerl, Huiching Wang, Ana Zavadlav in Maša Pežmitek. No, Slovenija je imela pred nedavnim zgodovinsko priložnost častno gostovati na knjižnem sejmu v Frankfurtu, a kot pravite, Katja Strgar, si sejma ne bi mogla biti bolj različna. Zato je seveda tudi snovanje programa za Bolonjo potekalo precej drugače. Res, to sta sejma, ki sta povsem drugačna, med drugim je sejem v Bolonji namenjen res samo strokovni publiki, medtem ko je sejem v Frankfurtu prve dni namenjen strokovni publiki, nato laični publiki, tudi jezikovno območje, lokacije sejma je drugo, tematika sejma je drugo in pa res sejem v Frankfurtu je morda namenjen čisto vsem različnim področjem knjige, medtem ko pa je sejem v Bolonji otroški in mladinski knjigi letos tudi poudarek stripom prvič in pa povezava s filmom, hkrati na tem področju pa je še poseben poudarek na ilustraciji. Kot zanimivost, morda to ne, sejem ponuja cenejše vstopnice za ilustratorje, za prevajalce, ne pa za avtorje, kar me je vedno negativno presenečalo. Ampak, ko smo se lotevali priprave programa, smo morali v bistvu ideje, ki smo jih imeli za Frankfurt, povsem opustiti in stvari narediti tu za Bolonjo povsem drugače. No, to vas moram vprašati, kakšen je finančni okvir, koliko sredstev je bilo namenjenih gostovanju in kdaj? Ker ta kdaj je namreč pomemben, ker je vplival na organizacijski potek. Ne? Javna agencija za knjigo je pogodbo s Bolonjskim sejmom podpisala marca 2018. Od takrat ni nobena vlada sprejela sklepa o sofinanciranju, kot je bilo recimo to narejeno za projekt Frankfurt. Šele Ministrstvo za kulturo v tokratni sestavi je leta 2023 prvič namenilo posebna sredstva za izvajanje projekta Bolonja. To je bilo se prvih 100 tisoč evrov, potem pa v letošnjem letu še 450 tisoč evrov. Iz naših rednih transfernih sredstev pa smo se odločili, da 80 tisoč evrov namenimo posebej za razpise, ki so fokusirani na bolonsko tematiko, se pravi zlasti na izdajo slikanic in stripov. Ne glede na to, da je Ministrstvo za kulturo v trenutni sestavi nam naklonjene in da smo skupaj res izpeljali že zelo kakovostne stvari, pa je ta negotovost, ki je izhajala iz preteklosti, zagotovo vplivala na to, da se sama organizacija izvedbeno ni začela že mnogo prej. Čeprav smo počeli v preteklih letih kar en kup stvari, ampak iz sredstev, ki smo jih pridobili recimo iz Evrope in pa iz naših rednih sredstev. No, sej, kar bomo omenili pozneje, nekaj, vsaj del razstave, bomo potem lahko videli še kje, tako da ta investicija v tem smislu lahko dolgoročna, v vseh smislih. No. Doktorica Tina Bilban, lahko je avtor besedila hkrati tudi ilustrator, ali pa v knjigi nastopijo samo slike, to so tako imenovane tihe knjige, v večini primerov pa ilustracija v knjigo vstopi kot plod sodelovanja med piscem in ilustratorjem. Skratka, ni enih brez drugih, ta povezava avtor-ilustrator je zelo pomembna in Bolonjski sejem je osredotočen na knjižno ilustracijo, še vedno je to knjižni sejem. Kako je s to povezavo in koliko je možnosti, da se predstavijo tudi naši pisatelji, pisateljice?
Že samo postavitvijo razstave ilustracij je ta povezava pravzaprav izpostavljena. S postavitvijo knjig ob ilustracijah in tukaj se tudi potem vidijo te povezave in načini povezav, ki jih mi na našem prostoru dobro poznamo, pa so mogoče še posebej zanimive tudi kot kakšne slovenske specifike za mednarodni prostor, od naprimer nekih stalnih sodelovanj med avtorji in ilustratorji. Naprimer, Mihe Hančiča z Mašo Ogrizek. Ena taka mogoče zanimiva povezava je tudi Damjana Stepančiča, ki je med 12 izpostavljenimi, pa potem Petra Svetine, ki je bil že dvakrat med finalisti za Andersenovo nagrado. In tudi tukaj se vidi načini te povezovanja, kako naprimer številni ilustratori pravzaprav tekst berejo zelo poglobljeno na en čist svoj način. To se mi zdi, da so mogoče tudi nekatere specifike našega delanja knjig, ilustriranja knjig, tudi s to kompleksno poglobljeno ilustracijo, za katero si je treba vzeti nekaj časa, da se res odkriva vse te plasti v delih in je pravzaprav plod enega daljšega sodelovanja in razumevanja tudi med avtori in ilustratorji. In kako je s to predstavitvijo v Bologni? Pripravljate tudi enodnevno konferenco, a ne? Zunaj se ima. Tako je. V Bologni pripravljamo tudi konferenco s področja predvsem promocije branja. Konferenca je namenjena predvsem mednarodnemu prostoru, da se predstavi te dobre prakse, da se tudi spodbudi različna povezovanja, navdihovanja na tem področju in predstavlja tudi vse te različne vidike povezovanja, ki sem jih že omenila, tudi naprimer to nujnost povezovanja kakovostne mladinske književnosti in bralne kulture, ker seveda enega brez drugega ni. Maja Kastelic, vi ste bili leta 2015 med več kot 3000 ilustratorji iz vsega sveta izbrani za prestižno razstavo Bolonskega sejma, med 75 najboljših. Letos je ta čast doletela Ano Maraš, sicer pa vse od leta 1967 do danes samo še Alenko Sotler, Lilo Prap, Petra Škerla in Ano Zavadlav. S tem se vam je odprl svetovni ilustratorski trg. To je bilo za knjigo Deček in hiša, kaj ne? Ja, točno. Zdaj pa Švica, Kanada in to vse z domače mize. Tega si ilustratorke nekoč niso mogle privoščiti. Ja, res je nam zdaj to v veliki meri olajšano s tehnologijo, ki omogoča, da doma delaš lahko s komorkoli in kjerkoli na svetu. Je pa po drugi strani, ne, kljub tej dostopnosti, tudi veliko več ljudi, veliko teh, ki bi isto radi počeli, ne, tako da tukaj ta poligon kar velik nas je. Tako da moraš najti načine, kako se povezovati, kako priti do založnikov. In recimo Bolonski sejem je ena taka, sploh za mene je bila vstopna točka za to širino dostopa. Tako da zdi se mi zelo pomembna, ne? Zelo pomembna naše prizadevanja tam, program, kar se letos dogaja, ker ilustratorjem omogoča res en večji razpon, večji domet, a ne. Pa mogoče čisto praktično nam malo poveste, kako se je to takrat potem odprlo, zgodilo? Mislim, malo se seštevajo učinki, a ne? Najprej je zelo dobro, če si na razstavo uvrščen, se potem tudi pojaviš v katalogu. Katalog je ena taka pomembna publikacija, ki jo seveda pogledajo vsi glavni založniki ali pa pač tako pomembni ali vsi. Tako da jaz sem takrat dobila mail že od ene založnice iz Švice za izdajo moje knjige. Je pa tukaj dostopanje, no pač to njih bilo v veliki meri olajšeno zaradi tega, ker gre za avtorsko slikanico in tiho slikanico. Tako da tukaj je bilo veliko lažje prestopati in tudi za založnika je bilo veliko lažje narediti ta projekt tudi tujini. Potem pa, ko se nekje izda, te pa potem nekdo drug kontaktira. Dejansko je na temelju tega smo se potem 2017 šele dobili na sestanku v Bologni spet s nekim drugim založnikom iz Švice tudi. In se je potem odprlo sodelovanje, ki je za knjigo, ki je šla pa potem leta 2020. Tako da te stvari tudi zelo dolg trajajo. Ne? Ne moreš pričakovati, da bo pa kar tako vse se zgodil. Lahko se tudi verjetno, ampak se dodaja, se goji te odnose, se mora pač gojiti in negovati. Ne? In recimo Bologna je tudi temu namenjena. Morda tukaj lahko dodamo, da je ta posebnost, tudi čem je drugačnost sejma v Bologni in Frankfurtu, občutenje. Ne? Ko prideš na sejem v Bolonjo, so večinoma ljudje tam dobre volje, naklonjeni drug drugemu, veseli so, da se vidijo. Tisto splošno občutje je
tako preveva en tak ta pomladni duh, ne, tudi res je že pomlad, zunaj si je sonce, ampak vsi si želijo videti več, se še z nekom pogovoriti, ta pozitivna naravnanost je izjemno prisotna in to je tudi ta duh, ki je sicer bolj prisoten med slovenskimi ilustratorji, pa tudi založniki in avtorji otroške in mladinske literature. Med seboj se povezujejo in delujejo, saj jaz imam tak občutek vedno, no, neko to pozitivno naklonjenost, medtem ko recimo v Frankfurtu je več tega hitenja, skakanja iz enega sestanka na drugega in manj duše. To se meni zdi tudi ta karakterna razlika med obema sejmoma. Ja, se tudi v povsem drugačnih na neki način kulturah, ne, se sejma odvijata. Tanja Komadina, kako vse lahko naši ilustratorji in ilustratorke, avtori in avtorice vzpostavijo nek realen stik s tujimi založbami? Tak stik, ki potem res obrodi sadove in kaj vse bi se dalo na tem področju še narediti? Mislim, tudi zunaj sejma bolonskega. Ja, to je zdaj kar široko vprašanje, pa zelo je odvisno tudi od posameznih ilustratorjev, kaj si zares želijo, kakšno pot si želijo. Zagotovo je pa nek začetek poti, vsekakor doma, najpogosteje doma, predvsem recimo z sodelovanjem z revijami otroškimi, zato da na nek način spoznajo v bistvu to polje, ker v revijah se predstavlja različne vsebine, predstavljajo se različni avtori, tudi pisci, hkrati pa stopiš v stik z uredniškim svetom, založniškim svetom. Preden sploh stopiš na tuji trg, potrebuješ pač impresiven portfolio, se pravi neko svojo mapo predstavljenih del, se pravi iz tega, kar sam ustvarjaš in kamor te nese in bi rad ustvarjal, da pripravljaš, ves čas pač moraš risati. Hkrati pa tudi vse to, kar ustvariš, ni vedno vse primerno za take mape, ne? Odvisno je v kjero smer, kjerim založbam si želiš iti. Se mi pa zdi nasplošno tako, da v bistvu ena pot je ta, da začneš doma. Druge poti so take, kot je tudi že Maja omenila, ta je v bistvu ena lepših poti, ko si ti povabljen in zares vse to traja kar nekaj časa, zato ker založniški svet je v bistvu dve leti naprej se vse pripravlja, programi so narejeni in v bistvu dobro je recimo, da ilustratori svoja dela pošiljajo na mednarodne kurirane razstave, da so tam opaženi, kar je kar nekaj ilustratorjev že bilo in se jim na ta način odpira recimo nekaj možnosti tudi pri tujih založnikih. Imam pa občutek ali pa tudi po izkušnjah, da zelo radi delajo vseeno tudi v Sloveniji. Zagotovo je tujina seveda zanimiva priloženosti, če so dobre ponudbe, skoraj nihče ne moče zamuditi, ne, ali pa izpustiti. Je pa tako, da je v bistvu tukaj ta stik, a ne, z ilustratorjem, se pravi, direktno stopimo v stik. Medtem ko tujina deluje večinoma dostkrat s posrednikom in to so agentje, kar lahko določene stvari kdaj tudi malo zakomplicira. A ne, agentov je ogromno, zbirajo med različnimi avtorji, odločajo se, kakšen stil bi radi imeli in se recimo nekateri osredotočajo res izključno na zelo podobne ilustratorje, medtem ko drugi iščejo zelo samo svoje glasove, a ne, mislim, likovne pristope in imajo manjši krog ilustratorjev, za katere potem iščejo založnike. Potem obstajajo tudi agenti, ki ilustratorjeve ideje in knjižne predloge poskušajo prodati oziroma ponuditi potem, se pravi, že izdelane nekak knjige ponuditi naprej. Se pravi, teh možnosti je kar precej in zelo je tako mravlišče. No? In znotraj tega se moraš pač na začetku malo znajdati, poučiti, kaj vse obstaja, veliko govoriti s kolegi, da v bistvu najdeš eno pot, pa eno usmeritev najprej. Ne? Bi še jaz povedala glih v tem, ko si reka Tanja, da se je zame tudi začela, ne? Moja prva knjiga na mladinski založbi, tako da je res pomembno in zdaj se spet vračam, ne? Tako da mi je veliko veselje spet delati z domačimi založniki ker in uredniki. Ker je to res, pa čist neki drugska, uredniški proces je zelo dragocen za ustvarjanje knjige, torej seveda je super delati s tujimi založbami, ampak
se mi zdi, da se pa lahko še smeri bolj ta neposredna komunikacija je, veliko, je kar pomembna, ne, in dragocena potem tudi za sam rezultat. Tako da. Na ta način imamo vsi več od tega. Ne? Drug od drugega praktično veliko več informacij, več pogledov na posamezno besedilo si lahko podelimo. Ne? Vse so te daljave. Ja. So z novo tehnologijo premostljive, ampak vseeno je veliko lažje včasih kdaj se srečati in si vse te izkušnje ali pa poglede pač podeliti. No, preden spregovorimo prav o posebnostih slovenske ilustracije, Tina Bilban, vi pravite, da slovensko književnost za otroke in mladino je še kar težko prevajati, ker je zelo poetična in duhovita. Ja, mi imamo med tistimi vrhovi naše mladinske književnosti, tako tradicionalno kot sodobno, veliko pesnikov, ki se poigravajo z besedami, nonsens je nekaj, kar je kar prisotno pri naših najbolj izpostavljenih avtorjih in seveda potem to precej zagonetno prevest, brez da bi se preveč izgubilo v prevodu, čeprav po drugi strani imamo tudi izjemne prevajalce. Hkrati so pa mogoče tudi tukaj neke kulturne specifike, podobno, kar sem že prej omenila to poglobljeno večplastno ilustracijo in mogoče tudi z besedili. Pri teh odličnih besedilih se je velikrat treba vzeti čas, da najdemo vse te plasti, vsta humor in nonsens, ko pa se vse to poklop, pa mislim, da lahko pošljemo v tujino in prepričamo tuje bralce z res izjemnimi besedili. No? In jaz upam, da je Bolonja tudi ena taka pot, ki jih bo prepričala čim več, da si vzamejo ta čas in najdejo vse to v izjemnih slovenskih knjigah. Katja Strgar? Ja, to je ta kakovost. Ne? Bi človek rekel, sta že Tanja in Maja sta rekli, ne, pogovor med avtorjem, med ilustratorjem in založnikom, urednikom, kako je pomemben. Enako velja za avtorja besedila in urednika. Tudi tu je pomemben pogovor in pa morda to, da mi zdaj v današnjem času smo res že na enih dobrih osnovah. V Sloveniji je kakovostna knjiga za otroke in mladino prisotna že toliko let, da smo vzgojeni v kakovost. V Sloveniji komercialna knjiga ni tako zelo uspešna kot nekaj res kakovostnega. Knjige, ki so zelo zahtevne, so še vseeno lahko prodane v velikih nakladah, zaradi tega, ker mi znamo to ceniti. Zdaj je še vedno težko prodati knjigo za otroke in za mlade še bolj. Ampak vse eno, veliko krat nam tuji uredniki reče, ah, vaša ilustracija je preveč umetniška, vaši teksti so predolgi, pa zakomplicirani, ampak mi smo na to navajeni. Mi to znamo ceniti in morda je res težje včasih zaprevajati, pa težje zaprodati, ampak ko enkrat tujina sprejme to našo mogoče zahtevnost, potem smo pa na konju, no. Ja, sej, recimo agentka Katja Kac, ki predstavlja slovenske avtorje v tujini, pravi, da so italijanske urednike za razliko od naprimer nemških posebej zanimale naše ilustracije z abstraktnimi in nenavadnimi podobami. Ena istočnica mogoče taka o tem, ali bi lahko govorili o značaju in slogu slovenske ilustracije, sploh danes v času globalnega vizualnega jezika. Mislim, da je naša v bistvu posebnost ravno ta raznolikost, ne, s katero tudi se želimo predstaviti v Bolonji. To je ena specifika ravno to, kar je tudi že Katja omenila, ne, da v bistvu v tem majhnem prostoru ravno poskušamo, seveda ravno s temi pogovori in z vsem, se pogovarjamo, da mislim, si želimo, ne, da avtori najdejo svoj lasten, avtentičen, likoven pristop, izraz, da v bistvu se ne prilagaja neki masovni estetiki. Smo majhen trg in v bistvu iz tega, ko ustvarimo res kvalitetne, ker to so knjige potem, ki so večplastne, ki nagovarjajo tudi starejšega bralca, tako kot mlajšega, ki so v bistvu za dolgo vrsto let, za več generacij, kar je pri nas se vidi, koliko tudi znotraj te razstave, da so, kjer so prisotne še vedno vse generacije, tudi z ponatisi še vedno na našem trgu. Skratka, je to nekaj, kar ostane potem res za dolgo.
In to je, se mi zdi, da je ena ključnih stvari v našem prostoru. No. Najmanj zanimive so slikanice, ki zgolj ponavljajo za besedilom, ste enkrat dejali, Maja Kastelica. Ja, mogoče. Ja, kako ga lahko presegajo, dopolnjujejo, ja. Se mu postavijo v neko kontrapozicijo? Ja, za ilustratorje je najbolj zanimivo, če lahko dopolni besedilo, ga razvija ali pa razvija kakšno sploh čisto sporedno zgodbo. Tudi za bralca, samo ponoviti nekaj, kar se že itak pojavi v besedilu, je, nima velik smisla, ne? Ker potem to čisto suhoparno in ne vem, lahko bi tudi spustila. Ne? Nekaj, kar ilustracija namenja, tako kot smo že rekli, temu, da še doda to lepoto ali pa čarobnost ali pa humor, ne vem, sploh nima ja dejansko kaj, a lahko se tudi nasprotuje in pol prije do te interakcije, ki je čist nenavadna in naredi še toliko boljši učinek, ne? Tako da... Recimo v besedilu piše nekaj, potem na ilustraciji pa se zgodi nekaj čisto drugega. Ja, lahko se to zgodi, a ne? In je potem to pač nekaj hotenga, nekaj s čimer smo hoteli doseči komičen zapletek ali pa nekaj, ne? Otroci obožujejo take stvari, se mi zdi. Kot tudi detajl ali pa večplastnost. To je pa pol tudi nekaj tacga, kot smo tudi že rekli, da se večplastnost dosega in je zanimivo tudi za starejšega bralca ali gledalca, ne? In še to, da gre za kakovostno ilustracijo na ta način. Torej, a je samo tako zelo ploščato, ne, samo enoplastna, ali je to tega več, kar se lahko gleda, o čem se lahko govori, se poglablja. Ne, tako da. In še nekaj, ne, kakovostna ilustracija za moje pojme lahko, tako kot smo čisto na začetku rekli, stoji sama zase. Ma že tudi sama zase nekaj zapovedati ali pa mogoče vsebuje tisto sporočilo iz besedila lahko, ne, ga zna zajeti. Tako da... Sobiva z njim, ne, ni nujno, da mu je podrejena ali pa da je njegova posledica. Hota skupaj lahko, ne, ja, Ja, z oblikovalcem vizualnih sporočil Tomatom Košerjem sva govorila o tem, kako je na primer pri njegovem delu pomembno, da se zlije z idejo neke naslovnice za časopis, neke teme ali pa vizualnega sporočila za naročnika in v tem smislu je težko prepoznati oseben slog oblikovalca. On celo pravi, da je to lahko pokazatelj dobro opravljenega dela, torej da ne daje sebe pred vsebino. V ilustraciji je to pač drugače, osebni stil avtorja zelo izstopi. Čeprav tudi tukaj vidimo vse možno, da recimo prilagaja način posamezni knjigi, da se skozi čas razvija. Ne? Jaz mislim, da je to prednost tudi slovenskega trga, da se avtorjev ne ukaluplja, da se jim dopušča spremembo sloga, drznost in to se mi zdi samo plus, ne, če je seveda to narejeno kakovostno. Ne. Prej, ko smo omenjali več plastnost, pa gledam pred seboj Majo, sem takoj pomislila na njeno knjigo, ne, Deček in hiša, ki je hkrati ves čas izvrstna ilustracija, slikanica brez besed, ne, ampak besed je hkrati kar nekaj, ker če samo pogledamo, kakšne knjige so na policah v tisti njeni hiši, ne, je to neka zgodba, ali pa potem, ko pogledamo, kakšne slike je obesla v prostore, ne, je to neka druga zgodba, ker je omaž slovenski ilustraciji, recimo, ne, in pa tista zgodbica z miškami kot zazravo, ne, samo na eni ilustraciji je toliko usporednih zgodb, ki jih lahko bereš in jih lahko prepoznaš ali pa ne, ne, ta recimo omaž slovenskim slikarjem, ilustratorjem, marsikdo tega ne bo prepoznal, ne. Tisti, ki imajo pa več stika z ilustracijo, se bodo pa ob tem lahko neizmerno zabavali, ker si bodo rekli, o, poglej, vključila je tega pa tega, o, tukaj tale, aj ta njen prijatelj, zakaj pa je dala tega noter, ta naslovnica je pa iz te knjige, to me pa napelje na spet neko drugo besedilo. Ne? In to pomeni, kako zelo kompleksna je lahko dobra ilustracija in kaj vse lahko vsebuje in kako v vsakem novem branju lahko ti najdeš nekaj novega. Ne? Medtem, ko preprosta je ilustracija, tega nima. Ne? Komercialna ilustracija, narejena z računalniškimi generiranimi liki, je pač nekaj, kar pogledaš enkrat, hvala lepa in nimaš več kaj s tem početi. Ja, lovi tisto hitro pozornost, ne? No, v poeziji denimo je, ali pa v prozi, ozadji avtorskih pristopov veliko najbrž tudi zato, ker prihajajo avtori in avtorice iz tako različnih področij.
Zanima me, kako je s tem v likovnem svetu. Ali na slog in pristop v ilustraciji vpliva izkustveno in izobrazbeno tudi izhodišče ilustratorja? Naprimer, če je akademski slikar, grafični oblikovalec, arhitekt. Ravno z Lilo Prap sem se o tem pogovarjal in ona pravi, da je to, da je po izobrazbi arhitektka najbrž že nekako vplivalo na njene podobe. Maja Kastelic na vas je restauratorstvo, recimo, kolikor vem. Tanja Komadina, vi ste doštudirali vizualne komunikacije, torej ne prav slikarstva. Kako je s tem? Do neke mere zagotovo. Ne? Ampak ravno s tem, ko delaš na posamezni knjigi, ko ilustratori delajo na posameznih knjigah, v bistvu in s tem, ko se z leti tudi spreminjajo njihovi pristopi, ker ilustracijo ves čas dejansko razvijajo s tem, ko dobivajo tudi različna besedila. In poskušajo najdati neko pot, a ne, na kakšen način bi bilo najbolje v bistvu ilustrirati to besedilo. Bodo lahko radikalno zamenjali tehniko, ki jih bo zvabila popolnoma v eno drugo, v en drug likoven svet, ki se bo mogoče podal. Če so prej ilustrirali prozo, pa zdaj jih poeziji veliko boljše, recimo. Zares pa je v bistvu tako, če prihajaš verjeten z neke smeri oblikovanja, prej razumeš v bistvu vse te detajle, ki so pomembni za knjigo, ne? Da si lahko v bistvu z nekimi ključi oblikovalskimi že pri sami zasnovi knjige pomagaš, da razumeš, kako se besedilo in ilustracija v sami knjigi izmenjujeta, dopolnjujeta in to je pač, mislim, da vsak izhaja, recimo nekdo, ki je bil prej iz animacije, bo pač imel mogoče en tak bolj stripovski pristop, to zdaj malo posplošujem, ampak recimo, da je nekaj, ne, je zagotovo nekaj na tem, ampak ne ostaneš ves čas tam. To se z vsako knjigo v bistvu poskušaš najdeti nove poti, ne, ker ravno to je v bistvu ta čar ilustriranja. Ne. Ja, točno to, ja. Meni se tudi, da se vsake knjige radikalno drugače loto, čeprav ne vem, če je tako od zune tudi videti. Ker se ne, predano beremo ilustratori, ko smo prej govorili, da gre za spremljavo, ampak kljub temu, če ilustriraš tekst, ga bereš res je zelo z eno veliko pozornostjo in skrbjo. In kaj potrebuje, ne, se raziskuješ, se razvijaš, ko se izobražuješ. Seveda so izkušnje ali pa to, kar pa ne se sabo, so tako v tebi, ne, so del tega tvojega glasu. In po drugi strani pa mislim, da ilustratori ali pa umetniki nasploh čutimo ta manko. Vedno misliš, da ni dovolj dobro in se vedno poskušaš še bolj izobraziti ali pa iskati nove poti, eksperimentiraš. Nenehno je prisotna ta, kako bi lahko kaj povedal boljš ali pa, ne vem, bolj spretno mogoče. Ne. Tako da vse skupaj šteje, ne. In to je tista avtentičnost. Mislim pa, da je najbolj pomembno pri našem poslu, pri naše poklicanosti, ena taka iskrenost, pa strast. Da res verjameš to, kar delaš, ne? Da ne računaš, pa kalkuliraš tako, bo zdaj to dober, mislim, bo to uspešno, pa bom tako naredil. Take stvari so kratkega diha. Tist, kar pa pride iz tebe, je pa potem načeloma kar gren se, kar razvija, cveti lahko, ne. Ilustracija je tako počasno delo, počasi se vse dogaja, ne? Moraš biti ustrajen, ne? Da v bistvu z leti se pač razcvetiš, ali kako bi rekel. Ne? Ja, ker otroci so zahtevno občinstvo. Tina Bilban, vi pravite, radovednost otrok moramo jemati resno. Ne? Ja, otroci so zelo zahtevni bralci. Mi velikrat vidimo, da če nam kakšna malenkost celi ekipi 10 ljudi, ki je brala čest, na primer uide, mladi bralci so tisti, ki jo bodo najedli. Ne, potem starejši bralci, ki berejo podobno kot ta ekipa, mladi bralci so pa zelo natančni in ko imamo to v mislih, smo tudi mi najbolj natančni pri pripravljanju vseh teh knjig. In ja, to je tudi vodilo pravzaprav, česa vse se lotiti v literaturi, vsega. Mlade bralce pač zanima svet okrog knjig in tukaj ni nobenih omejitev, kaj jih ne bi zanimali. Zanima jih vse in dokler poskušata besedilo in ilustracije na ta vprašanja odgovarjati, se mi zdi, da še kako nagovarjamo svojo publiko. Ja, in če staršem nekaj ni všeč, še ne pomeni, da v tem ni česa dobrega za otroke.
Ja, velikrat se nam zgodi, da bi starejši radi ubranili mlade bralce pred svetom, ampak konec koncev je to svet, v katerem vsi živimo in se mi zdi, da dobra literatura s tem, ko odpira ta vprašanja, mlade pravzaprav pripravlja na svet, ki jih čaka zunaj in v katerem živijo in pravzaprav sta tukaj dobra knjiga z dobro ilustracijo in dobrim besedilom najboljša popotnica, ki jo lahko dobijo, da se soočajo s tem svetom. Ko sem malo raziskoval tudi trende v svetu, vedno bolj izstopa družbena kritičnost. Seveda v umetnosti je dan danes sploh precej aktualna družbena kritičnost. To pa, da družba postaja vsaj po eni strani vse bolj vključevalna in da je vse bolj prisotna široka raznolikost identitet v vseh smislih, pa se pozna tudi v otroških knjigah in v ilustraciji. Torej, kako je z družbeno angažiranimi in družbeno kritičnimi vsebinami v mladinski in otroški literaturi in ilustraciji? Ja, to so seveda vse prisotne teme. Naprimer, letos lahko vidimo pri nagradah, ki so bile podeljene tudi v okviru samega sejma Bologna Ragazzi Award, da so pač knjige, ki so najbolj izpostavljene, knjige, ki so na določene načine družbeno kritične. Naprimer, posebna nagrada, ki je šla italijanski slikanici o nevidnih otrocih, ker pravzaprav skoraj brez besedila samimi ilustracijami odpira zelo širok spektor razmisleka o tem, kaj danes z vsem družbenim dogajanjem delamo otrokom. In tukaj se mi zdi, da je res ta moč ilustracije in besedila, kjer pravzaprav ni treba veliko, če so te besede res natančno izbrane in kjer lahko pač ilustracija govori tudi sama. In po drugi strani se mi zdi, da je to tudi nekaj, kar nas ves čas spremlja tudi v kakovostni slovenski literaturi. Že prej smo se pogovarjali o teh tesnih sodelovanjih in poglobljenih branjih. Jaz mislim, da nam predvsem to tudi omogoča, da nastajajo izjemna dela, ki lahko res poglobljeno potem premišljujejo o svetu. Tudi mogoče, kar je spet ena taka slovenska specifika s humorjem in nonsensem, ki nas pravzaprav prisilita, da se ustavimo, še enkrat zamislimo in pravzaprav z drugega vidika pogledamo na to, kakšne neumnosti mogoče včasih počnemo v svetu in kako bi se jih lahko lotili drugače. Zagotovo je literatura tista, ki lahko razpira svetove. Ne? In pomembno pa je predvsem tem, da knjige niso, kako bi temu rekli, programske. Da vključevalnost ali pa vključujočost ni nekaj, kar se je nekdo odločil, da bo del knjige, ampak je to del knjige same po sebi. Ne. Mi smo imeli na agenciji nek evropski projekt, kot vsaka zgodba šteje, kjer smo se zelo veliko pogovarjali o inkluzivnosti, ob čemer smo občasno pozabili na to, da je to, da je neka knjiga inkluzivna, pomembno tudi to, na kakšnem papirju je natisnjena, kakšna tipografija je uporabljena, a je zasnovana tako, da jo lahko berejo tudi ljudje z nekimi težavami. Ne? In vse to so tiste stvari, ki jih lahko ob nastajanju knjig vključimo v produkcijo knjige, ampak če zgodba ni dobra, če je ilustracija dobra, pa nobena inkluzivnost ne pomaga. Ja, ja seveda se strinjam, da je dobro to, kar se zdaj dogaja. Ne? Po drugi strani je pa bi pa pač samo tako pripombo imela, da je mogoče pa dobro to časih paziti, tako kot si rekla, da niso programske, da niso pokroviteljske, da ne gre samo za to, da se neki pove ali pa spekulativno vključuje neke elemente, zato da pač, ne vem, jaz pa, ko delam za kakšne tuje založbe, ne, se zelo pazi na to. Ne. Je pa dejansko za mene kot ilustratorko, ti vseb nosiš en svet in ene vsebine. Zdaj zelo jaz ne, se težko potem čist prilagodim enemu drugemu trgu, a ne, sam, se to tudi ni na men. Se tam imajo nekoga drugega, ki bi to znal. A ne. Bi mogel biti ta svet ilustracija ali pa, ne vem, knjige. No, knjige čim bolj prijazen in vključujoč, a ne, ampak tudi pester in predvsem iskren v smislu, da izhajaš iz sebe in iz svojega sveta. Ne.
Ena druga stvar je pa, ko sem hodila še reči, ko si rekla, Tina, kaj imajo otroci radi, a ne? Včasih jih hočejo starši očuvati, ampak jaz se spomnim sebe kot otroka in kako privlačni so. Privlačni so tudi teme, ki so malo, rajš bi jih skrila, ali pa so malo temačne, ali pa ne vem, tudi tako kot v moje knjige. A ne? A moja knjiga v Ameriki ni bila prav dobro sprejeta, zaradi tega, ker je tako ne, temna in kaj otrok sploh dela sam in tako je nekorektna v tem smislu. Ne? In po drugi strani pa vem, da to je zelo privlačno za mene kot otroka bilo in za mnogo, mnogo otrok tudi zdaj, ker se je tudi pokazala. Ne? Tako da, pa če ena prevelika korektnost, mene tudi moti. No. Zdaj, včasih je treba za različne trge tudi original prilagajati. Ne? To se je tudi nekaj, kar se dogaja in avtorjem in ilustratorjem. Ja, ja. Ne? Aha, obojem, no zanimivo. Tudi v sliki se to zgodi. Ja, ja, tudi. Jaz ne vem, sicer nisem še čist dost toliko razmišljala, ker se mi še to ni v taki meri zgodil, ko se mi je, no, sem pač rekla, da jaz ne morem tega spremeniti na tak način. Odvisno, zakaj gre, ne? Gre za neke zelo majhne detajle, to seveda ni problematično, ampak če pa zadeva samo bistvo knjige ali pa neke pomembne dele, potem pa mogoče, mislim, da je treba z eno iskrenostjo pristopiti vedno k tem projektom, zaradi tega, ker se to kar začuti zmeri v knjigah, če so narejeni z nečem, kar verjameš, a ne? Ali ne. No, vse ta neposrednost, družbena kritičnost, vse to se pa tudi v stripu pogosto javi in Bolonski sejem bi se rad uveljavil prav na tem področju kot mednarodni akter, ne, Tanja Komadina? Ja, zdaj že kar nekaj let vidimo, da je vedno več tudi prisotnih knjig v raznih izborih, tudi na Bolonski razstavi, recimo, stripa, no, tako bom rekla, ali pa stripovskih avtorjev. Tudi mi smo jih kar precej pač poskušali vključati, ki delajo na obeh področjih. Strip je kar hvaležen medij za take teme. Ne? Vi v svoje ilustracije in risbe pogosto vključujete elemente stripa, torej gre za prepletanje. Kje je danes strip, kaj vse se z njim dogaja, kako ga lahko prepletamo z ilustracijo? Zelo težko včasih pri nekaterih knjigah potegnemo črto, ne? In rečemo, aha, tukaj se začne strip, zdaj se tukaj se pa začne recimo ilustrirana knjiga ali pa tako da v bistvu pomembno je, da se pač te stvari ne podvajajo, da v bistvu ne govorimo pač na treh nivojih eno in isto stvar. Pa zelo je pomembno to, a ne, če si kot avtor bliže temu načinu pripovedovanja, a ne, da pač zelo gosto pripoveduješ, potem te bo pač samo po sebi tudi neslo v to smer. Je pa v bistvu ta, tudi pri nas, a ne, veliko več pač tudi stripov nastalo v zadnjem času, mlajši tudi začenjajo risati daljše stripe, recimo, da so daljši stripi še nekaj, kar pri nas v Sloveniji še manjka, recimo za otroško pa mladinsko publiko, za odrasle je več tega. Tako da jaz sem prepričana, da bo nekaj avtorjev mlajših pri tem ustrajalo in bo nastal še kar precej zanimivih stripov, ne? Ker večina začenja pač z mesečnimi prispevki v revijah, to je tudi nekaj, kar recimo je na nek način v tem smislu lažje delati in tudi recimo, da to založniški trg prenese take projekte, a ne, kjer se stripovske objave v revijah že enkrat objavljene in potem se s časom naberejo za eno knjigo, ker sicer morajo avtori stripa delati zelo dolgo na eni knjigi in je na tem potem težje, ker sporedno s stripom je pa res zelo težko pelati še kakšne druge projekte, ki pa so pomembni, da pač lahko preživijo, živijo in sproščeno ustvarjajo na tem področju. Ja, in pri stripu je značilna tudi ta živost pogleda, ki ga usmerja, ne, navideznega gibanja, ki se v njem ustvarja te dinamike, no klasične risarske in slikarske tehnike se danes prepletajo z digitalnimi, ustvarjanje postaja hibridno. Torej, kako digitalnost vpliva na ilustracijo, tako po sami podobi, kot tudi pri objavah in promociji, in kaj se bo zgodilo s to statičnostjo ilustracij, ki je na neki način privlačna, pomirjujoča, ampak
zgleda, da bo vse oživelo, bo prešlo v navidezno resničnost, kaj se bo zgodilo, kaj prinaša prihodnost? Mislim, da za najmlajše, da bo ta svet še vedno na papirju statičen in mislim, da se bomo poskušali vsi, da ostane statičen. Ne? Zdi se mi tudi prav, da ostane. Se pa seveda tehnologija prinaša pač nove tehnike ilustriranja. Ne? To, da je nekaj ilustrirano na digitalne načine, pomeni, da je takoj v osnovi tudi takoj slabo. Predvsem je pomembno v bistvu to, kaj je ta motivika v tej skrini, ti, o kateri smo govorili, koga nagovarjamo, kako je v bistvu vse skupaj narejeno. Večinoma pa mislim, da to področje zahteva dobre risarje, dobre slikarje, ki morajo v bistvu na nek način ustrajati na tem, v tem analognem svetu, če hočejo tudi v digitalnem kaj narediti. Tako. Maja Kastelic. Ja, točno tako. Osnova je pač, to je risarska spretnost je nujna ali pa slikarska. Torej, nobeno tako orodje ti ne bo pomagalo čist do konca. Ne. Kar je takih tehnoloških pripomočkov, so seveda dobrodošli do ene mere. Ne. Samo, mislim, dejansko kvalitetna ilustracija pač kvalitetna ilustracija. Ni toliko pomembno, kako je narejena. Ne. Lahko se zgodi, da sploh ne veš, da je digitalno narejena. Pa tudi ni pomembno, ne? Ker je, dokler je to samo orodje, ne pa, da se razkazuje tehnično neke učinke brez podlage, je potem lahko kakorkoli. Je pa za ilustratorja ali pa pač avtorja umetnika pomembno, da zna se izraziti, da zna pokazati z vizualnimi sredstvi, ki jih ima na razpolago, katerekoli, tisto vsebino ali pa zgodbo ali pa čustvo karkoli. Likovno pripovedovati. Ja, tako. To je v bistvu ta likovni temelj, metjejski v končni fazi. Tako je. Jaz še vedno mislim, da seveda pripomočki so lahko vsem v pomoč. Zakaj ne bi izkoristili nekih možnosti, ki nam jih napredek daje? Hkrati pa je papir nekaj, kar si zelo, zelo želimo, da ostane. Vse raziskave kažejo, da je dojemanje besedil in pa tudi ilustracij, ki so natisnjene drugačno kot v digitalnem v okolju in zato bomo, mislim, da v Sloveniji kar poskušali ustrajati in podpirati še vedno papir in ga morda, upam, da še vedno že spet bolj upeljevati nazaj tudi v šole. In pokazali je, da pač na možgane papir vpliva drugače, kot pa digitalno okolje in zato dajmo pri tem ostati, kakor se le da. Ja, se človek ima veliko čutov, ne? Tipamo, vohamo in tako dalje, ne? Ja, jaz mislim, da enega skupnega branja z mladim sobralcem in kakovostno slikanico v naročju ne more nadomestiti kakšna moderna tehnologija, tako kot enega poglobljenega branja dobre literature ali pa dobre stvarne literature ne more. Verjamem pa, da so to dobri pripomočki, ki jih lahko izkoriščamo tudi za promocijo branja in pač produkcijo izjemnih stvari, kjer so pač to samo, kot je bilo že rečen, neki dobri pripomočki v naših rokah, s katerimi bomo pač delali odlično literaturo. Vse knjige ti niti ne moreš tako hitro, dobro, lahko hitro listaš, ampak vsebine ne moreš tako hitro menjati in seveda to zahteva potem samo po sebi pozornost bolj poglobljeno. Ne? Tudi pri družinskem branju je najlepši prav tisk, ko se ustavimo skupaj ob eni knjigi. In to se mi zdi, da je tudi nekaj, kar nam kakovostna knjiga omogoča. Pač to umiritev v enem trenutku in premislek, skupen premislek tistega, kar pravzaprav prebiramo. In mogoče so nam tudi nam vsem tako v spominu ostale razni klasiki, iz katerih ves čas izhajamo, ker so bile to pač tiste stvari, ob katerih smo se ustavili in kjer so se te premisleki začeli. Za konec Bolonja po Bolonji oziroma razstava se seli potem v Trst na kongres IBI, vendar ne v celoti, najbrž ne. Potem pa bi bilo res imenitno, če bi jo predstavili v času Evropske prestolnice kulture v Novi Gorici, sploh ta veličasten stropni kolaž. Trenutno je naš fokus Bolonja. Ko preživimo Bolonjo, bomo odpirali nadaljna vrata in razstava bo šla najprej v Trst in potem v Gorico. Pa še kje?
ker je razstava sama po sebi impresivna, zanjo pa je treba najti ustrezen prostor, ker kdorkoli bo letos prišel na sejem v Bolonjo in stal pod stropom te slovenske katedrale ilustracij, bo po mojem presunjen in poustvariti to občutje je zelo pomembno. Zaradi tega takšne razstave ne moreš postaviti kamorkoli. Ilustracijo lahko postaviš tudi v druga okolja, točno te razstave na tak način pa ne. Se zato sem to rekel, da bo mogoče kdo slišal in začel že zdaj razmišljati o tem prostoru, ki ste ga že na predstavitvi tudi omenjali in si kar predstavljal, kako bi lahko kakšni hali res zaživel. Ne? Prav danes smo se že z Tino Popovič iz Centra ilustracije pogovarjali o tem, kako bi v Gorici morali poiskati neko industrijsko halo, kjer bi ta razstava ponovno lahko upolno zaživela v času Evropske prestolnice kulture, ampak zdaj se bomo poukvarjali še s tole trenutno Bolonjo, potem pa gremo na naslednje stvari, ker ilustracija je živa, slovenske knjige. Jaz upam, da bodo še dolg nastajale v tako dobri kvaliteti in takšni kondiciji, tako da vedno znova jo bomo morali dopolnjevati. Dobro izhodišče. Ja, meni je v bistvu zelo recimo všeč ta naslov razstave in kaj se je zgodilo potem. In tako da najprej upam, da bomo po Bolonji na to vprašanje odgovarjali z pozitivnimi odzivi. Spoštovane gostje, hvala. Katja Strgar, Tina Bilban, Tanja Komadina in Maja Kastelic za tale obisk v studiju in pogovor o ilustraciji ob 61. knjižnem sejmu v Bolonji, na katerem časno gostuje Slovenija. Hvala. Hvala. Pogovor sem vodil Žiga Bratoš, za zvočno podobo je poskrbel Vjekoslav Mikes. Vam, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, pa hvala za pozornost in pozdravljeni. Oddaja o humanistiki. Ars humana, ars humana, ars humana, ars humana, ars humana, ars humana.